pozdravljeni iz Centra za socialno delo, kjer se je ponovno sestal svet zavoda. In sicer zaradi proračuna, zaradi vprašanja razpisa za izbiro direktorja, no napovedana razprava o počitniškem domu Fiesa pa je bila zaradi odsotnosti župana gospoda Andreja Časa predstavljena. Se je najprej dan potekala za zaprtimi vrati. Na vprašanje, kakšen je razlog za to, da se je poteka za zaprtimi vrati, ne nazadnje govorimo o javnem zavodu, pa je gospod Balan dejal, da zato, ker lahko. Pa mi dovolite, da vam na začetku malo osvežim spomin. Torej, 28. januarja je potekala prva seja Sveta Zavoda Centra za socialno delo, kjer se je predstavilo 5 kandidatov in sicer za direktorja Centra za socialno delo. Eden od 5 kandidatov je bil tudi gospod Juri Šumečnik, za katerega so predstavniki zaposlenih predočili sklep, da ne izpolnjuje pogojev za razpisano delovno mesto. Da bo vse tako, kot se šika, malo pod narekovaji, malo zares rečeno, se je predsednik sveta gospod Balant odločil, da za mnenje popraša ministrstvo. No, ministrstvo pa je na vprašanje, ali njihov strankarski prijatelj ima pogoje ali ne, pravzaprav sploh ni osredotočilo, ker je prišlo v fazi postopka do bistvenih kršitev, tako so torej zapisali iz strani ministrstva. V mojem zadnjem pogovoru, pred približno 14 dnevi, s predsednikom sveta zavoda, torej gospodom Balantom, je le ta napovedal, da bo ponovno preveril, ali ima gospod Juri Šumečnik pogoje ali ne. No, seveda danes poveda tega ni storil, ker sta dva mnenja že dovolj. No, žal pa nisem nikoli uradno izvedela za takojšen odgovor sekretarke na Ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, ki je jasno obrazložila, da mora imeti kandidat 1 leto delovnih izkušenj na področju socialnega varstva, upravljeno pripravništvo in strokovni izpit po tem zakonu. In da glede na to, da svet razpolaga z vsemi dokumenti kandidata, pač ne bo težko ugotoviti, ali gospod Juri Šumečnik ima pogoje ali ne. No, pa poglejmo, kaj na vsa moja vprašanja odgovarja, torej predsednik sveta zavoda Centra za socialno delo, gospod Boris Balant. Torej, zakaj niste upoštevali mnenja sekretarke iz PRS, katero ste prejeli, glede izpolnjevanja pogoja Jurija Šumečnika? Za mnenje smo zaprosili v fazi postopka predstavitve kandidatov. Na ministrstvo v tisti fazi nismo posredovali vseh podatkov iz vloge kandidata, za katerega me sprašujete. Drugič, sekretarka ni podpisnica dokumentov ministrstva, ve se na ministrstvu, kdo je podpisnik dokumentov in ko je dokument podpisan z podpisom in žigom, je to mnenje ministrstva, drugače pa je to mnenje osebe. A vendarle je ne nazadnje neka smernica, vemo po seveda neuradnih informacijah, da se to mnenje, torej sekretarke, prejeli že 28.1., torej v času prve seje, ob 15:30, a vendarle ste vsem nam, torej tudi gledalkam in gledalcem, zatrjevali, da nikogar na ministrstvu ne dobite in da ni nikogar, ki bi vam lahko konkretno odgovoril na vprašanje, ali gospod Juri Šumečnik torej ima pogoja ali ne. No, kot rečeno, mnenje, ki smo ga pridobili, je mnenje sekretarke, mnenje ministrstva pa predstavlja organ s podpisom, imenom in priimkom, ki je za to pooblaščen. Ta sekretarka za to vrstnih podpisov z njenim elektronskim sporočilom ne odraža mnenja ministrstva. Ste torej danes glasovali v razveljavitvi torej razpisa? Tako je. Danes smo sprejeli sklep v skladu z usmeritvijo ministrstva, da se ustavi postopek. In sprejeli sklep, da se postopek, nov razpis ponovi. Kakšen je bil izid torej glasovanja? Izid glasovanja je bil 6 glasov za, 1 pa proti. Konkretno, kaj zdaj sledi, kdo bo je tisti, ki bo lahko povedal, ali ima Juri Šumečnik pogoje, glede na to, da vemo, da se ministrstvo oziroma tisti, ki so, kot ste sami dejali, torej podpisniki, niso zedinili oziroma sploh pravzaprav osredotočili na to vprašanje? Ta trenutek je v neki splošni razpravi mnenje, da poskušamo vendarle preko ministrstva še vedno pridobiti to vrstno mnenje. Zdaj, ali bo to mnenje relevantno ali ne, je težko govoriti, lahko špekuliramo, da se bodo kandidati prijavili isti, lahko špekuliramo, da se bodo drugačni, ampak ko bomo pridobili prijave, bo svet odločal za svojo pristojnostjo. Še zadnje vprašanje, pred 14 dnevi mi je gospa Meh dejala, da bo brško ne padel še en razpis brez utemeljenega razloga, ste ji danes dali utemeljen razlog in seveda bi prosila, da ta utemeljen razlog podate tudi nam. Utemeljen razlog za razpis smo pridobili z strani ministrstva, ministrstvo je ustanovitelj zavoda in ministrstvo nalaga tudi usmeritve,
člani sveta, ki smo imenovani strani ministrstva, smo mnenje ministrstva upoštevali in to je utemeljen razlog za zadostno število glasov, da se razpis tudi ponovi. Da je Center za socialno delo brez direktorja s polnimi oblastili že od oktobra 2012, sem vam pravzaprav že poročala o svojih preteklih oddajah, no zdaj je, kot kaže in seveda tudi izglasovano, padel v vodo še en razpis, ki pa bo torej objavljen z enakimi pogoji in kot kaže tudi z enakimi kandidati. V tem trenutku le še srečno. Thank you.